Košnja in grabljanje, tradicionalna kmečka opravila, ki tudi zaradi takih prireditev ne bodo utonila v pozabo. Večina mladih se ročne košnje nauči doma, v družini. Tekmovanje pa spodbudi dodatne priprave, da kosa še hitreje reže. Je bila kar naporna konkurenca, je bila. Na rezultat ćemo počakati. Ampak trava je bila pa bolj nizka. Ja, sam je bila pa gosta. 3/4 od kosa odvisno, ker čisto ti pokosi, pa kak ti red naredi, ker bolj ti ful lažje grabiš. No neka pa tudi od grablj in grablice, ali ne? Ja, grable, kakve so grable, pa kondicija. Po opravljeni košnji pa težko delo za 5 sodnikov. Pri samem ocenjevanju je pomembna čistoča, ki je stopničko nad časom. Vsekakor je pomemben tudi čas. Sodniki najprej se naredimo mimohod okoli vseh parcel, določimo najboljšo, tako da imamo nekakšno lestvico, po katerim ocenjujemo. Super vzdušje, super prireditev, no? Res, fajn. Pa tudi kosci znajo kositi? Seveda, dobri so. Vsi. Skupna ocena košnje in drugih zabavnih iger pa prinese zmagovalca. To je letos ekipa Društva podeželske mladine Šentjur. Kmečke igre mladih bodo tako prihodnje leto v njihovem kraju.